Ponovno pozdravljeni, tako kot sem že v prvem delu obljubila, smo se posvečali res na naraven, hiter, učinkovit in predvsem tak kreativen način negi naše kože v času poletja. Sprehodili smo se vse od obraza pa potem dol do nege telesa. Zdaj bi vam pa rada predstavila še nekaj stvari, posvetili bi se še našim lasem, posvetili bi se še našemu nasmehu. In konec koncev tudi še glavnim nelagodjem, do katerih lahko pride v času poletja in so recimo vsekakor direktno povezani z našo kožo, in kaj lahko pri tem storimo in kako nam lahko eterična olja pri tem pomagajo. Kot rečeno, webinar je tako kot prvi del primeren za vse, tako če ste začetnik ali sploh še nimate olj in o njih razmišljate, ali pa ste že izkušen uporabnik, predvsem pa z vednostjo res, da so recepti naravno naravnani, da so preprosti, poceni. Ker je zelo zanimivo, ker eterična kapljica res je velikokrat že dovolj, da dobimo želeni učinek. Predvsem pa, da končamo z eno tako super mislijo, da telo je tisto, ki nas pelje čez celotno življenje in da moramo za njega skrbeti, predvsem pa z njim ravnati spoštljivo. Kar se tiče varne uporabe, smo že v prvem delu nekaj povedali, tako da če vas ta del zanima, si lahko pogledate prvi del. Tokrat pa bi se posvetili najprej našim lasem. Odlična kolekcija, ki sem jo že omenjala v prvem delu, je vsekakor Essential oziroma Salon Essentials kolekcija, ki je usmerjena v to, da ne potrebujemo tisoč in eno varianto šampona, balzama, utrjevalca ali pa seruma, če imamo različno vrsto las, lasišča in tako naprej. Ker doTERRA res poskušana je to univerzalno formulo s čim bolj naravnih seveda sestavin, ki pa jim doda popolnoma naravna eterična olja, ker le ta namreč uravnovesi vse, kar bi bilo v presežku ali pa dejansko v nekem neravnovesju in pač vračajo to v tisti balans. Tako da tukaj le predstavljam še enkrat to kolekcijo. Res je fantastična, ampak naj vas ne skrbi, tudi če imate doma samo eno eterično olje ali pa kar nekaj tistih desetih najbolj uporabnih iz velikega paketa Home Essentials Kit, ki se ga dobi skupaj z difuzorjem, si lahko najdete zagotovo vsaj eno do dve do tri olji, ki ga lahko uporabite v vseh teh primerih. Velikokrat me sprašujete, katera olja lahko uporabljamo za otroka, tako da sivka je absolutna super izbira. Potem proti prhljaju odlično deluje čajevec, tako da sem ga tudi tukaj z namenom izpostavila in še nekaj drugih olj. Za suhe lase je odlična tudi pelargonija, sivka in še nekaj drugih olj. Za občutljive lase absolutno muškatna kadulja, ki vam da, tudi boste videli, izreden volumen, tako da to je ena od stvari, ki jo vam me ženske rade. Potem imamo mastne lase. Če imate mastne lase in še prhljaj, si lahko skombinirate recimo limono, kot imate tukaj s čajevcem, tako da vidite, da ste pač res popolnoma elastični, kar se tiče uporabe in v bistvu potem še za stimulacijo rasti, absolutno ena prvih stvari, zagotovo rožmarin, lahko pa uporabite tudi ta našteta olja. Tako da, kar vam želim povedati, tudi če imate samo eterična olja doma in ne doTERRINE kolekcije za nego las, lahko olja uporabite enostavno, varno ali za čistilni namen ali zato, da jih boste negovali ali pa da si boste blažili neko nelagodje oziroma težavico. Najbolj enostaven del je, če imate že doma šampon, ki vam odgovarja, da si v tisto, kar boste porabili, dejansko noter kanete eno do dve kapljici recimo eteričnega olja, ki ste ga na prejšnjem posnetku tudi lahko videli, si našamponirate in potem enostavno sperete. Drugi način, ki je meni zelo, zelo ljub za nego las, pa v bistvu tudi za lasišče. Zdaj, če boste za lasišče uporabljali, predlagam bolj taka nežna, ne mastna bazna olja, kot so recimo grozdne peške, pa recimo odličen je tudi ravno frakcionirano kokosovo olje, FCO, ki ga bom pogosto tako označevala. Potem za masko je res odlično uporabiti že hladno stiskano kokosovo olje, ki je na žlico oziroma do 24 stopinj je v trdem stanju, potem se stopi. Ali pa enostavno, pa če res uporabite kapljico v šamponu, tako kot sem vam rekla, ali pa kot tretji način, da si svoj šampon, ki ga že imate doma, dejansko napolnite približno eno do dve kapljici na 5 ml s tistimi olji, ki jih pa želite, lahko jih tudi kombinirate. Nekaj teh olj, ki so res negovalna za lase, imate tukaj na spodnjem delu tudi zabeležene. Drugače pa eterična olja, ki smo jih na prejšnjem posnetku omenili, lahko izberete čisto tako in si naredite personificirano varianto. Kaj še mogoče je pri laseh, kar jaz v 5 letih res, ko se pač skušam na vsakem koraku
naravno in enostavno lotiti stvari, ne, in pač čim več toksinov izločiti iz našega telesa, da uporabljam naravne materijale tudi, ko pride do glavnika, do krtače, da jih primerno negujem, glede na tip las in primerna eterična olja uporabljam in enako tudi za lasišča. Tako da res to je ena od prvih stvari in se gremo kar na ideje in recepte. Tako da jaz verjamem, da že ko me čakate, da dobite kakšno novo idejo, mogoče ste pa tudi že kaj od tega preizkusili. Če bi radi tak zelo, zelo svilen izgled las imel, je odličen talet simple globinski balzam za lase, kokosovo olje, oljčno olje, potem pa eterično olje, glede na to, kaj hočete učinkovino imeti. Jaz pol priporočam muškatno kadulijo ali pa ilang ilang. In bolj to v smislu body butterja neke vrste naredite tako, kot smo že v prejšnjem videu rekli, da vse skupaj stopite, če je potrebno, zmešate in date v zamrzovalnik za nekaj časa in potem dejansko to stepete in postane res vse skupaj kot eno tako maslo, butter. In v bistvu uporabite enkrat tedensko, tako da na ponavadi suhe lase naneseš, predvsem konice las, pa pač na las na splošno, da ga pač malo bolj neguješ, ker ta del lasu je seveda že mrtune, kot radi rečemo. Potem pa se v bistvu po približno 15-20 minutah našamponiraš, spereš in v bistvu je to to. Načeloma pri tem globinskem balzamu res ne potrebujete še dodatnega balzama potem. Potem odlična nega las je tale jajčna maska za lase in to je doterino priporočilo. Dve jajci rabimo, eno jedilno žlico medu, kot lahko vidite, in eno jedilno žlico oljčnega olja v kombinaciji z geranijo. Geranija ali pelargonija po naše je v bistvu ful taka fajna, kot smo že prej rekli, tudi v bistvu še malo močneje deluje kot sivka, tako da je tudi res odlična v smislu sploh, če imate las, ki je precej poškodovan, no, tak suh, ne. Tako da tudi enostavno vse to naredite in gor pustite res do ene ure, kar pomeni, da se boste med tem časom pokrili z eno kapo plastično. Potem se tudi našamponirate, sperete in po potrebi uporabite tudi tlele še balzam. In res dobite vse videlno, pač mi morate poljaviti, prosim, nazaj, ko boste fulno vdušeni na tole masko. Potem odlična Julijina varianta maske za lase, ki je zelo taka polnilna, je kokosovo olje, ona ga približno ene dve jedilni žlici da, potem da pa tri kapljice od teh naštetih eteričnih olj noter. Isto vmeša in na isti princip nanese pač na suhe lase, od konic, v bistvu predvsem ta del in plastično kapa čez, potem pa tudi po 15 minutah našamponira in spere. Tako da res tudi odlična stvar. Če gremo na nego zob in usne votline, je tukaj res tudi eno morje možnosti, tudi če imate doma samo osnovnih 10 olj. In sicer, kaj lahko naredite? Lahko si naredite usno vodico, lahko si naredite pač nekaj, s čimer boste žvrklali, torej neko baza masna, v katero dodate eterično olje, ali pa si dajete na svojo zobno pasto, tudi zraven, ko si jo gor date eno kapljico od eteričnega olja, katerega učinek želite. Torej, kaj eterična olja lahko naredijo? Ustvarjajo eno tako uravnano okolje usne votline, lahko tudi pomagajo pri, bom rekla, zmanjšanju tega kamna zobnega, predvsem pa res tudi ugodno delujejo pač na dlesni, kar je v bistvu tudi ena pomembnejših stvari, sploh če imate s tem težavo. Usna vodica pa seveda še lahko da tak svež dah, tako da v bistvu poskrbite za vse. Kar se tiče belega nasmeha, Maja, kako imam lahko bolj bele zobe? To je pa v bistvu Jasminin nasvet, da si da ona na zobno pasto, sicer jaz kar Ongardovo uporabljam, ker mi je res odlična, ker uravnava tako floro, bom rekla, v ustni votlini in v bistvu tako lepo skrbi za moje dlesni, da to je prva zobna pasta, kljub temu, da sem imela vse specializirane, prej za bolj parodontozo in to smer, da mi je res prva zobna pasta, po katerimi dlesni ne krvavijo. In tudi, kar se tiče zobnega kamna, ga lepo odstranjuje v najnem primeru, pri obeh. Zdaj, če pač tega še nimate, lahko v ta namen za res bolj bele zobe, kot je Jasmina rekla, uporabite čajoc. Ona je rekla, da si ga kar tistega nadrgne na tiste predele, ki so recimo res obloženi. Jaz bi vam pa še bolj priporočala, mogoče, da malo zrečte v zobno pasto, mogoče še dodate zraven limono, eno kapljico vsakega in pač to upeljete v svojo dnevno rutino. Super je za zjutraj, tako kot pač smo že omenjali, suho ščetkanje za stimulacijo limfe, da lažje odvede toksine zbrane tekom noči ven, je pa tudi, da ustno votlino
res, bom rekla, za njo lepo poskrbimo in tudi vse to izločimo, če žvrkljamo kokosovo frakcionirano olje s kakšnim oljem grenivke. Tudi odlično grenivka poskrbi za odstranjevanje kamna in tudi v bistvu za zdravo, bom rekla, čist strukturo dlesni. Drugač pa res vsi, ki smo jo preizkusili, prisegamo na Ongard naravno belilno zobno pasto z odličnimi sestavinami in pa zdaj na novo, ko je še prišel Ongard Mouthwash, trenutno v paketu, kmalu pa bo tudi na voljo do konca poletja, verjetno tudi v redni prodaji. Tako da se ful veselimo tega novega produkta. Če usne vodice Ongard nimate ali pa je pač se vam ne da čakati do takrat, ko bo, si lahko naredite sami usno vodo iz fiziološke raztopine. Tukaj imate 1, 2, 3, 4, 5 variant, tako da si lahko print screen naredite. Tako da lahko tudi v bistvu čisto enostavno samo z limono pričnete ali pa samo s poprovo meto ali pa skombinirate enega od teh receptov v 60 ml vode, oziroma jaz bi rekla še bolje fiziološka raztopina. Če želite svež dah ves dan, je odlično imeti s sabo tudi pršilko s peppermintom, s tem, da pred uporabo pretresete, ali pa še bolj elegantna stvar je, da vzamete te granulce, peppermint vidlece, kjer dejansko je v eni granulci četrtinka eteričnega olja v baznem olju in se pač raztopi na koncu jezika. In tudi v bistvu, kar meni vedno pomaga, to je kot neka eterična kava, dejansko, če nimam majteto max, ki smo ga že omenjali pri sebi, da vsaj za tisto uro nekako dvigne moj fokus, odprem je dihala, dejansko bolj globoko dihnem in seveda s tem se dobim več kisikano. Tako da je en tak lep splet domina efekta. Kar se tiče ostalega, jaz vem, da ste se vsi sigurno že srečali, da je vsaj za eno od teh stvari, ki jo bom naštela. Mi smo se z vsem, tako da sem res razmišljala o glavnih nelagodih ali pa ne pridi pravih, ki nas tekom poletja lahko srečajo, pa ni važno, ali smo na dopustu v hribih, ali ob reki, ali kampiramo, ali smo v mobilni hiški, ali potujemo z letalom, ali potujemo z avtomobilom, avtodomom, z ladjo, smo na peščeni plaži, kamniti ali pa kakšni drugi, skratka, vse, kjer se potem bomo poleti, pač lahko nekaj takšnih stvari srečamo. Tako da sem razmišljala, seveda prva stvar, ki jo vsi, ki ne moremo obežati, je seveda komari in ostale žuželke. Absolutno terašilc, ki ga imate sicer tudi v steklenički v pol manjši dozi, je ista stvar, oba sta rečena, samo da je on v steklenički in ima kapalnik, ta je pa v plastenki, ki ima pršilo. Vsekakor vam priporočam bolj pršilo, lahko si pogledate tudi moj video, no? Zelo nazoren, kako ga uporabiti, čim manj, pa efektivno, približno 4 ure drži, če si dvakrat špricam v roke in si dejansko res namažem povsod, ne špricam nase, ker se mi zdi, da je to negorensko stran metanje in se zaščitam samo nekje, ne povsod. Tako da v bistvu tudi po oblačilu namažem, oblačila niso masna, kljub temu, da je to rečeno v frakcioniranem kokosovem olju. Zvečer, recimo, lahko tudi, če ste na terasi, date eterično olje v difuzor. Če imate tigrovste komarje, ga lahko ojačate, čeprav je že noter, ampak lahko ga ojačate z arborvito, limonsko travo, predvsem pa najbolj nora stvar in dišeča. Magnolija je prišla kot tač varianta, torej že rečena primerna za najmlajše in tudi odrasle. Je izredno dišeče olje, ki spominja mene osebno res na jagode in moje punci. Marsikdo reče, da mu je kot šampanc ali pa kot, neka, kot nek breskov sirup, no skratka zelo tak lep, prijeten sladek on in vam z veseljem povem, da je tudi odličen repelent proti komarjem. Tako da lahko tudi uporabite parfum praktično naraven za namen zaščite pred temi nepridi pravi. Česa še lahko nismo planirali in sigurno se zgodi takoj, ko se razkrijejo kolena, vsaj pri nas je v bistvu to bilo zdaj v enem tednu že tisočkrat in vedno na isto mesto. Ko pride do poškodbe, zdaj, če pademo, se opraskamo na skali ali v bistvu, ko smo v hribih, kaj potegnemo ali pa ruknemo z rolerji ali kaj podobnega, skratko vse, kar se nam lahko zgodi, meni je res ful fajna šprica za prvo pomoč, fiziološka raztopina s kadilom, frankincense, melalevko, torej čajevcem, sivko in kopaibo. In dejansko, koliko dam, to me boste zdaj takoj spraševali, jaz sem ponovati eno kapljico na 1 ml fiziološke in pač to imam pri sebi, pretresam pred uporabo in s tem razkužim. No. Tako da super za, bom rekla, vsaj zaprto rano in za nadaljne celjenje je pa res neverjetna kremica kot podpora Korekt X. Včasih si jo lahko date tudi pod plajšter, pa pač čez, če imate kakšno poškodbo,
da malo pomaga. Jaz vidim pri Olivi, zdaj neverjetno, kako se tisto koleno, ko je bilo popolnoma raztrančirano in kar je najhuž, bila je opraskanina, ne vem, kako se to lepo reče, skratka, orang praska, ki se potem še bolj zaradi tistega tekočince, ki vam teče, res potem to rata debela hrasta. Tako da odlična stvar in se mi zdi nekaj, ki je tako pocen, in tako fajn, ker je natur, da je treba imeti vedno sabo, silikonsko zgleda skor, no, res tako čist malo rabiš, da jo pač namažeš in je fantastična res za vse vrste poškodb pri malih in velikih. To tudi ni smo planirali prejšnje poletje. Olivijo mi je uvila, torej našo mini, ki ima zdaj 3 leta, jeseni bo 4, meduza okrog pasu, zdaj se ne vidim, ampak dejansko res jo je prav objela okrog pasu. Najprej nismo niti vedeli, kaj je. Pomembni napotki so, nikoli s mrzlo vodo ne oblivamo, nikoli ne oblivamo sladko vodo, ker to še dodatno povzroči izločanje strupnic, ker dosti krat noter tudi v bistvu dobesedno naš ožgejo, ožigalke noter ostanejo lahko, tako da če se to zgodi, se tistega ne dotikajte, ampak pač spravite s pinceto ali nečem ven, tako da jaz imam vedno zdaj pinceto sabo, ko gremo na plažo, ker pač tega res nismo takrat pričakovali. Pa imate pa dve opcije, ki ful pomagata pri vnetju in pri razstrupljanju. Eno je soda bikarbona, v katero lahko dodate hladilno eterično olje poprovemete in imate pač to sabo in pol, ko se to zgodi, noter date samo malo morske vode, ker morsko vodo pa lahko polivate, gor za blaženje, pač tudi ponovate segreta in v bistvu ni tekoča, ne, to se prav se pravičujem pitna, tako da tist ni, ne bo pojačalo razstrupljanja, ali pa da si že naredite doma šprico iz alkoholnega kisa, vsaj pol, pa potem pol destilirane vode in noter zmešate eterično olje, razstrupljevalno, purify, čistilno, no? Tako da lahko s tistim tudi špricate ta del. To se pravi, kakšna je prva pomoč, samo sladke vode se izogibati, pa potem dajati gor tisto, kar je človeku prijetno, recimo sivka ali pa kopaibo bi mogoče, co je rekla v zadnjem času, frankincense, nekaj, kar je blažilno za, za kožo, ki je razdražena absolutno tudi ob tem ožigu. Opeklina od sonca ali pa tudi kakršnakoli druga, podobno pripravim že vnaprej ponovač prico s fiziološke poprvo meto in sivko. Dragačko prijateljca, Barbara, zmrzli karjeva, mi je ravno praktično te dni rekla za super nasvet, da je pa čisto iz instinkta in to je tudi nekaj, kar nas eterična olja velikrat učijo, ko veš, da je nekaj dobro za blagodejno za kožo, pač lahko tudi v takem primeru uporabiš. Ona je Blue Tensy s Frankincense dodajala v Replenishing Body Butter in se je namazala, rekla, da se ponovadi v lupi, pač bila je nesreča, pozabili so se zaščitati na sončku in jih je presenetlo in dejansko se ni vlupila, tako da fantastična stvar. Blue Tensy je med tudi odličen za sončno alergijo, tako da v bistvu, če imate ta del, meni pa pomaga zdaj tudi za novo kurkumo, turmerikom, tako da v bistvu to uporabljam in tudi razstrupljevalno masko, ne smem pozabiti, ki smo jo že v prvem delu omenjali. Tako da, toliko z moje strani, kar se tiče, samo da tukaj le tam stop share, da me vidite. Skratka, hvala, ker ste bili tukaj le, jaz upam, da ste najdeli tudi kakšen super nasvet za lase ali pa v bistvu zobno, ustno higieno in na drugi strani tudi, da ste našli kakšno rešitev za nelagode, ki vas lahko poleti sreča in če imaš par teh reči pri sebi v hladilni torbi ali pa torbici, odlično in si pač lahko takoj pomagaš, sploh če gre za najmlajše. Srečno, lepo poletje vam želim, če pa je kakršno koli vprašanje, sem pa tukaj za vas.